Zdi se mi pomembno, da se zavedamo, da ta APIS projekt ne obstaja oziroma ne bo deloval zgolj samo v formalnem izobraževalnem okolju, ampak da bo to okolje spremenilo morda lahko mišljenje, zavedanje, vedenje in pa obnašanje tudi v drugih okoljih, v katerih se ljudje srečujemo. Jaz mislim, da je impro gledališče odlična tehnika za odpiranje tem, za v bistvu ustvarjati neko okolje, kjer lahko posamezniki in posameznice izrazijo svoje mnenje, da se naučijo poslušati druga mnenja, da se naučijo skupaj graditi neke ideje, pa tudi neke te igrivosti, ki se mi zdi, da je vedno manj spodbujana tudi znotraj izobraževanja. Mislim, da je umetnost pred formalnim izobraževanjem, sploh kar se tiče plesne oziroma gibalne umetnosti. Kakor je kolega danes pri glasbeni umetnosti zelo lepo povedal, je bil ples oziroma je bila glasba pred človekom in tako je tudi ples neka prvi človekov izraz, prvi način izražanja, prvi način komunikacije. Mislim, da bi iz tukaj mogli zares štartati izobraževanje, ne v obratni smeri, da zdaj na nek način probamo vračati v šolski sistem to, kar je človeku v bistvu primarna stvar. Vsi ti momenti, ki smo jih imeli, pristni dotiki ali pa pristni pogovori ali pa nerodnosti celo majhne, v bistvu vidiš, kako skozi umetnost so čist navadne, normalne in da se v umetnosti res izraziš tako, kot ti paše. Tako da danes je bilo super vse, kar smo počeli. Kaj je bilo meni pomembno? Kako svoje telo uravnovesiti s svojimi besedami oziroma, da ni treba se vedno verbalno izražati, če ti to ni prijetno. Kar pa se mi zdi pomembno je predavanje Borisa Beja, da je pač bilo zelo iskreno in zelo inspiring do tega, da pač lahko tudi kreiram naprej. Čutim se super danes, izkoristila sem soboto, hvala Pionirskemu domu.